Leto 2022 je bilo za nas po eni strani težko, po drugi strani uspešno. Zakaj je težko? Težko zaradi razmer na področju energetike v letu 2022, povzročenih zaradi energetske krize, povzročenih zaradi ostrih klimatskih razmer. Uspešno leto pa zaradi naše obratovalne stabilnosti skozi celo obdobje, ko so bile razmere najtežje, ko so bila pričakovanja najvišja, je elektrarna dokazala in obratovala na polni zmogljivosti celo obdobje, kar je seveda bilo še posebej cenjeno letos, ko so bile razmere res zaostrene, ko je energije pričelo primankovati, ko je bila zanesljivost obratovanja in predvidljivost obratovanja visoko pričakovana. Ta odstotek manj proizvedene je posledica remonta ali? Ta odstotek, 2% manj proizvedene električne energije je predvsem posledica izjemne suše, zelo težkih hladilnih pogojev z nizkim vodotokom reke Save, deloma pa tudi zaradi nekaj dni podaljšanega remonta, o katerem smo poročali, ki je bil povzročen na področju zamenjave visokotlačne turbine zaradi dobavitelja, kakršen je pač bil. Elektrarna vstopa z naslednjim letom v takozvano dolgoročno obratovanje ali podaljšano obratovanje za naslednjih 20 let. Mi smo seveda zaključili vse, kar se od nas pričakovalo in zahtevalo z upravnimi odločbami. Prvič je to varnostna nadgradnja, ki je potekala 10 let, je v celoti zaključena. Je zaključena med prvimi v Evropi, ne samo torej pri nas. Drugi velik obseg je bil 10-letni varnostni pregled, ki ima 17 varnostnih faktorjev, po katerih se ocenjuje stanje elektrarne. Tudi tu so bili vsi elaborati predani Republiški upravi za jedrsko varnost, tako da smo zdaj v fazi prioritizacije, torej prioritet za naslednjih 10 let, delovnih prioritet, ki ne bodo neke velike vsebine, pa vendar, torej ta obseg je končan. Zaključeno je naše delo na področju okoljevarstvenega soglasja za dolgoročno obratovanje, zelo pomemben, zelo izpostavljen postopek, upravni postopek, ki je imel tudi mednarodne dimenzije z čezmejno presojo sosednjih držav, vključno z Nemčijo. Četrta stvar, ki seveda ni realizirana zaradi naše nesposobnosti, ampak ni realizirana zaradi nesposobnosti ostalih inštitucij, to je izgradnja trajnega odlagališča, tako da imamo v prihodnje dodaten izziv začasnega skladiščenja nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Ja, to ni edini izziv za generacijo, ki vstopa. Izzivi seveda ostajajo, kako ohraniti to raven obratovanja, to raven jedrske varnosti, okoljske sprejemljivosti. Tako da, ti izzivi ostajajo. Jedrska elektrarna ima izjemno ekipo, ki vstopa na odgovorne funkcije, tako da smo prepričani, da se bo kontinuiteta stabilnosti in varnosti nadaljevala.